Lepo pozdravljeni, gledalke in gledalci, ob spremljanju torkovega VTV magazina. Vabljeni v našo družbo, preverimo najprej napovednik. Minister za gospodarstvo, turizem in šport Matjaž Han se je v petek mudil na delovnem obisku v Zgornji Savinjski dolini. Seznanil se je z odpravljanjem škode po poletnih ujmah in poplavah. Minister za gospodarstvo, turizem in šport Matjaž Han je v petek obiskal več podjetij in obrtnikov v Zgornji Savinjski dolini, ki so jih avgustovske poplave najbolj prizadele. Na zadnjem obisku na tem območju v Savinjski regiji je pač vlada sklenila nekatere dogovore in obljubila, kaj bo delala v nadaljevanju. Eden od dogovorov je bil, da se na tej lokaciji dobimo tri ministrstva, ministrstvo za gospodarstvo, ministrstvo za kmetijstvo in pa MNVP, naravne vire, in da pregledamo, na kakšen način, če gledam iz gospodarskega vidika, seveda lahko tovarno, ki je pomembna ne samo za te vaše kraje, ampak za celo Slovenijo, obdržimo na lokaciji, in kaj je potrebno v zakonu v obnovi naprimer spremeniti, da mogoče zadostimo ideji, ki ga pač ima podjetje. Matjaž Han je poudaril, da je zelo pomembno, da so si ogledali stanje na terenu. Ogledali so si prostore v avgustovskih neurjih poplavljenega podjetja BSH v Nazarjah in preverili, kako poteka sanacija. Moram iskreno čestitati upravi in vsem zaposlenim, da so v tako kratkem času v bistvu na nek način sanirali in proizvodno zagnali. Vesel sem se, da bo verjetno predsednik uprave povedal, da proti koncu leta bo že, mislim, da zadeva 100%, in to se mi zdi največ, kar smo naredili. Bil je tudi znam župan, ker je tudi pač povedal vse, kar se tiče občine, tako da mi vemo, kaj je približno naša domača naloga, in zdaj gremo nazaj v Ljubljano in probamo najti najboljše rešitve. V imenu Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano se je delovnega obiska udeležila državna sekretarka Eva Knez. To je prvi operativni sestanek, kjer smo bila res vsa pristojna ministrstva prisotna, tako da lahko rečem, da smo začeli pogovore, ostajamo v kontaktu in bomo poskušali iskati optimalne rešitve za vse. Več od tega danes ne bi, ker, kot sem povedala, smo se danes šele seznanjali z zadevo, stvari moramo preučiti in mislim, da je prizgodaj za kakršne koli zaključke. V družbi BSH ta čas delujejo na 70% proizvodnje pred poplavo, do konca leta naj bi dosegli raven pred avgustom. Direktor podjetja je povedal, da je škoda po poplavah ocenjena na več kot 100 milijonov evrov. Seveda smo zelo veseli tega obiska iz vseh treh ministrstev, da skupaj kot partneri iščemo rešitve, kako obdržati delovne mesta v Sloveniji, kajti 4. avgust je bil seveda šok za vse v Sloveniji, ne samo za nas kot podjetje, in seveda se želimo najti te rešitve, da bomo imeli ta obstoječa delovna mesta pri nas, pa še preko 100 slovenskih dobaviteljev, ki ima skoraj 3000 zaposlenih, ki so z nami povezani, da bomo naredili, bom rekel, dobre korake naprej. Trenutno pa tudi iščejo možnost za preselitev dela podjetja. Pravijo, da bodo lahko le tako prepričali nemški koncern BSH, da obdrži proizvodnjo pri nas in s tem tudi delovna mesta. V podjetju je več kot 1000 zaposlenih. Ja, v tem mesecu še imamo še vedno nekaj ljudi, ki čakajo na domo, ne? In seveda pospešeno z čiščenjem, obnovo proizvodnih linij, jih potem tudi vplapljamo, testiramo, in je to praktično 4. avgusta naš dodatno delo, ne, da smo v zelo kratkem času pravzaprav spostavili to nazaj. Smo zelo ponosni, seveda, na ljudi, ki to požrtvovalno skupaj z našimi partnerji izvajajo. Mi smo praktično od
tretjega dneva po poplavah skupaj z ministrstvom za gospodarstvo, skupaj, da smo pravzaprav sprejeli na državni ravni en dober zakon, ne, ki je pomagal tudi ne samo nam, ki smo bili prizadeti po poplavah, ampak tudi tistim podjetjem, ki so ostali, zaradi nas pa so bili nekje drugje v Sloveniji na nepoplavnem področju. Ne. To je bilo zelo ključno, da smo obdržali delovna mesta. Ne. Drugače bi lahko bili tudi drugi scenariji. Mi delamo pač gotove izdelke in če jih ne plasiramo na trgovske police, jih plasira konkurenca, ki je mogoče v Italiji ali pa v Aziji. Ne. Bom rekel, z enim pametnim partnerskim odnosom, ne, smo prišli do tega, da smo večino delovnih mest res obdržali. Ne. Mi smo seveda tudi imeli neki zalog, ne, po Evropi, ne, ki so nam pomagali prebroditi te težke čase, sedaj pa s tem hitrim zagonom seveda že pospešeno rešujemo, rekel, te izzive povpraševanja na trgu. Gospodarski minister Matjaž Han je v Nazarjah zagotovil, da se vlada absolutno zaveda, da je treba obdržati vsako delovno mesto. Po Hanovih besedah je treba narediti vse, da bo BSH ostal v Sloveniji. Po njegovih besedah naj bi zakon o obnovi sprejeli okoli 20. novembra. Spomnil je še, da lahko podjetja škodo še prijavijo. Mestna občina Slovenj Gradec je lani pridobila 500 tisoč evrov za rekonstrukcijo nekdanje osnovne šole Podgorje v blok neprofitnih stanovanj. Trenutno izvajajo začetna rušitvena dela. Mestna občina Slovenj Gradec je bila uspešna na razpisu sklada za okrevanje in odpornost. Nanje za javna najemna stanovanja iz načrta za okrevanje in odpornost prispelo 44 vlog za sofinanciranje projektov. Izbrani projekti, med katerimi je tudi projekt mestne občine Slovenj Gradec, so sredstvi iz sklada za okrevanje in odpornost sofinancirani v višini 50% upravičenih stroškov. Z njim bo nekdanja osnovna šola pridobila novo namembnost. Investicija je ocenjena na 1 milijon 185.111 evrov, sofinanciranje ministrstva pa znaša 537.405 evrov. To je res nekoč bil dom naših najmlajših, se pravi šolarjev, kjer so obiskovali osnovno šolo v Podgorju. Ta objekt že dolgo ni bil več v funkciji šolskega objekta. Nazadnje, zdajle pred prenovo, je bil to objekt, ki je bil namenjen za depoje našega muzeja, absolutno neprimeren prostor in ravno zaradi tega smo tudi našli nove primerne prostore za depoje. Seveda pa smo nekako tako z domačini in pa vsemi razmišljali, kaj s tem objektom narediti. No? In pojavila se je na koncu ideja, da ta objekt prenovimo, obnovimo v večstanovanjski objekt. In tudi počrpali smo evropska sredstva v višini 50% te investicije in v tem objektu nekoč stare osnovne šole bo urejeno kar 7 neprofitnih stanovanj. Dokončanje je v letu 2024. Na žalost tega objekta, ali pa moče celo na srečo, ali pa na žalost, nismo smeli porušiti in narediti ponovno, popolnoma enakega novega, ampak smo mogli iti zaradi spomeniške obnove v rekonstrukcijo letega, ampak verjamem, da bo tudi sama lokacija in pa obnova takšna, da bo res en ponosen dom novih 7 najemnikov neprofitnih stanovanj na podeželju izven mestnega jedra. Kot drugo pa bo res objekt saniran, ki je bil res že zelo, zelo nevaren. Odpadal je umet, odpadala je opeka iz strehe na cestišče in ravno zaradi tega smo mogli nekaj urgentno narediti in mislim, da bo ta investicija zelo, zelo primerna in tudi samo bivanje odlično v praktičnem centru Podgorja v čisti in neokrnjeni naravi. Ministrstvo Republike Slovenije za okolje in prostor želi s tovrstnimi razpisi in sofinanciranjem projektov spodbuditi gradnjo javnih najemnih stanovanj na območju celotne Slovenije ter tako državljankam in državljanom omogočiti več lažje dostopnih primernih stanovanj. Kot povsod po Sloveniji je tudi v Slovenj Gradcu potreb po javnih najemnih stanovanjih vedno več. Čakalcev na prioritetni listi je še veliko, kar okoli 100. In verjam, da če bi ta razpis ponovili, bi se našlo še več prosilcev oziroma interesentov za neprofitna stanovanja.
in zagotovo bomo morali pristopiti k gradnji oziroma nakupu še kakšnih novih neprofitnih stanovanj. Lahko povem, da imamo že izdano gradbeno dovoljenje za še en blok neprofitnih stanovanj, in sicer 18 na lokaciji med blokom pri zdravstvenem domom in športno dvorano. Čakamo le na kakšna nepovratna sredstva strani ministrstva, se pravi, da dobimo tudi tu sofinanciran projekt in lahko počnemo z samo gradnjo. Tako da zagotovo se neprofitnih stanovanj v Slovenjgradcu še potrebuje in seveda bomo aktivno bdeli nad tem, da poskušamo vsa ta sredstva, kolikor bi jih država kjerkoli ponudila, tudi počrpati. Je pa res, da imamo tudi že rezervirana sredstva namenska v našem proračunu ravno za gradnjo tovrstnih stanovanj in jih bomo seveda sprostili takrat, ko bodo seveda dane možnosti za gradnjo tovrstnih blokov. V Slovenjgradcu pa je spet velik interes tudi za gradnjo več stanovanjskih objektov na trgu. V ta namen so morali na občini spremeniti nekaj prostorskih aktov, ki so omogočili pogoje zasebnim investitorjem za nadaljno gradnjo. V Domu kulture Velenje je bila v petek prireditev ob 75-letnici Društva upokojencev Velenje. Društvo upokojencev Velenje je društvo s 75-letno tradicijo. S svojim delovanjem je zelo peto lokalno okolje. V društvo je vključenih preko 1500 članov, ki delujejo v 9 pododborih. Društvo je v teh letih seveda se razvijalo. Danes so drugačni časi, kot je bilo to takrat. Danes so druge vsebine, ki smo jih dodajali, in seveda tudi članstvo se je sicer spreminjalo. Društvo upokojencev je imelo včasih 3500 članov, ne? In je delovalo v raznih pododborih, ki so se potem osamosvojili in postala društva, in tako je zdaj smo prišli na 1500 članov. Člani društva tako preko društva s svojimi aktivnostmi dokazujejo, da starost ni ovira v življenju, temveč je samo še eno lepo življenjsko obdobje. Naš program dejavnosti je zelo širok in ga dejansko prilagajamo potrebam članstva, željam članstva, in seveda s tem bomo tudi nadaljevali. Naše poslanstvo je torej, da skrbimo za starejše, da jim poskušamo dvigovati nivo kvalitete življenja in da seveda jih poskušamo čim dlje držati doma aktivne, da ni pritiskov na domove za varstvo odraslih in tako naprej. Zato tudi, bi rekel, organiziranost temu prilagajamo. Ne. Zdaj, ker bi rekel, usposobljeni, da se lahko lotimo tudi bi rekel, obširnejših, obsežnejših projektov. Ta dnevni center je eden od takih. Že leto dni peljemo projekte zgodne odkrivane demence. To bi želeli, da bi postal nacionalni projekt, kot je program SWIT. Delamo na tem, torej v društvu testiramo starostnike in sve, če gotovimo, kje znake demence, jih pošljemo k osebnemu zdravniku. Svojce in vse nas pa seveda ozaveščamo za tem problemom demence. Pravkar zaključujemo projekt DIFIT, to je digitalizacija, kjer smo v slovenskem merilu izobraževali na 80 delavnic, smo imeli predvsem pametni telefoni in delo z računalniki. Ta svet za starejše, ki sem ga danes tudi omenil, torej to je naša izgrena želja, da se ta svet kot organ župana formira, da bo imel to v bistvu župan, posvetovalni organ, tako so tudi organizirani v Mariboru, kjer smo dobili, bi rekel, dobre informacije. Jaz mislim, da bo to nam uspelo, ker namreč imamo podporo tudi ostalih društv. Društvo upokojencev Velenje je pomembno tudi za lokalno skupnost. Lahko rečemo, da so izjemno zahtevna ciljna skupina, ki seveda ve, kaj želi, ki konec koncev skozi svoje poslanstvo, skozi svoje aktivnosti želi tudi občinski upravi približati, kako zelo pomembno je dejstvo, da je potrebno seveda dovolj veliko pozornosti, znanja, pa tudi finančnih sredstev seveda namenjati tej starostni skupini. Drži, da različne organizacije, institucije znotraj mestne občine Velenje se ukvarjajo z programi, ki so namenjeni upokojenci. Društvo upokojencev Velenje je pa tudi eno izmed tistih, ki pravzaprav zelo tvorno in skrbno
ravna in skrbi za vse aktivnosti za svoje člane. In kar me še posebej veseli, je seveda tudi ta prostovoljstvo in pa humanitarna nota, ki jo konec koncev kažejo ne samo znotraj svojega delovanja, ampak tudi navzven. In zato je prav seveda, da s takšnim društvom deluješ z roko v roki, da sodeluješ in da poskušaš tudi na vse aktualne izzive, s katerimi se soočajo ali se soočamo skupaj, seveda primerno se odzvati in seveda iskati neke ustrezne rešitve. 75 let delovanja so proslavili s prireditvijo Domu kulture Velenje. Nastopili so ženski pevski zbor Društva upokojencev Velenje pod vodstvom zborovodkinje Manje Gošnik-Vok. Učenci osnovne šole Gorica pod mentorstvom Eme Hozjan. Ljudske pevke Marice Društva upokojencev Center Maribor pod umetniškim vodstvom Sonje Volarič. Dramatični krožek Društva upokojencev Velenje pod mentorstvom Karlja Čretnika. Moški pevski zbor Društva upokojencev Velenje pod vodstvom zborovodkinje Metke Smirnov in Konovski Štrajharji. Podelili so zahvale medijem in priznani prostovoljcema Paulini Borovnik in Mirko Stepišniku. Plakete so prejeli Slavka Mijoč, Franc Pečečnik, Boris Rak in Peter Drmol. Razglasili so najšportnico in najšportnika 2023, to sta Ana Vedenik in Blaž Dukarič. Vizija vodstva društva je, da na lokaciji Društva upokojencev Velenje nastane center za upokojence Velenja. Prepričani so, da si v razvojno usmerjeni politiki mestne občine Velenje upokojenci to zaslužijo. Na Vranskem je bila konec tedna na ogled 8. vseslovenska razstava Roš iz krepapirja. Ob tej priložnosti so pripravili ustanovno skupščino Zveze slovenskih ustvarjavk in ustvarjavcev cvetja iz papirja. V športni dvorani na Vranskem je to soboto in nedeljo kraljevalo živopisano cvetje. Vranske rožce, ki delujejo kot sekcija Društva Univerza za tretje življenjsko obdobje Vransko, so ob podpori občine Vransko pripravile že 8. vseslovensko razstavo Rož iz krep papirja. Na njej je sodelovalo 28 skupin oziroma okrog 100 razstavljavk in razstavljavcev iz vse Slovenije, ki jih je ob odprtju razstave pozdravila tudi županja občine Vransko Nataša Juhart. So se naše vranske rožice že takrat v začetku 2010. leta odločile za prvo tole razstavo Rož iz krep papirja, seveda pod taktirko naše Martine Felicijan, ki je bila odgovorna, da se je to pri nas začelo, prijelo. To je zagotovo reklama za našo občino. Zelo sem vesela, da se je to popeljalo tudi naprej, ven iz občine Vransko, bom rekla tako rekoč po celi Sloveniji, kot smo tudi danes slišali. Zagotovo je to reklama za našo občino, dober glas, privabimo nekaj ljudi in jim tudi nekaj damo. Verjamem, da vsi iz naše občine potem odidejo zelo zadovoljni. Razstava ni namenjena samo predstavitvi izdelkov. So pohvalile tudi same razstavljavke, da jim koristijo te razstave, da so tudi napredovale pri sami tehniki izdelovanja cvetja in tudi pri samih postavitvah. Začele so sodelovati tudi z doktorico Sabino Šegula, ki jo širša javnost najbolj pozna po tem, da za Božič okrasi vatikansko baziliko. Prvič sem se s temi ustvarjalkami srečala v Rogaški Slatini, kjer sem jim podala nekaj osnov oblikovanja. In zdaj prepoznavam, da so se ogromno naučile. So že drugačne dekoracije in so že take, da tudi floristi imajo zdaj kar resno konkurenco. Tudi cvetje iz papirja je ponovno vse bolj razširjeno. Vse gre v smeri trajnostnega razvoja in trajnostne dekoracije in čim manj plastike za okolje. In papir je tu nekaj edinstvenega. To je pravzaprav nek naraven material in ročno delo mu doda eno tako življenje, kot vidimo tukaj. Imam en prečudovit cvet in vračam se pravzaprav iz Nizozemske, kjer sem bila na sejmih svetovnega formata. In te vrtnice, moram reči, da so kar konkurenca vrtnicam, ki sem jih videla. Predvsem, ko gre tam nekje v druge barve cvetja, ko naravno barvo cvetja spremenijo z umetnimi smreji, tu pa vidimo, da dejansko z papirjem ustvarimo naravo. Da se bo tako znanje še bolj širilo, so se na Vranskem predstavnice in predstavniki društev ter posamezni izdelovalci rož iz krep papirja zbrali na ustanovni skupščini Zveze slovenskih ustvarjavk in ustvarjavcev cvetja iz papirja. Pobudo za ustanovitev, ki je bila oblikovana septembra letos na strokovnem posvetu v Rogaški Slatini, je predstavila Metka Leljak iz društva Vedno cvet.
ohranjanje kulturne dediščine in prenos na mlade. To je osnovna naloga, čeprav je bila tudi do zdaj zelo dobro vodena in izpeljana. Skrb za strokovnost, ki bi se razvijala iz tradicije v današnji čas, torej za sodobno, moderno družbo in seveda umestitev te naše rokodelske spretnosti v družbo. Potem seveda letni bilten, to in prisotnost v medijih, skupna prisotnost v medijih, delovanje za dobrobit članov in pa seveda razvijanje raziskovalne dejavnosti, v tem smislu, da se morda tudi kakšna statistika opravi, koliko izdelovalk je aktivnih, kje delujejo, po regijah, na katerih področjih, kakšne vrste cvetja in tako naprej. Čeprav, kar se tradicije tiče, imamo to področje že kar dobro raziskano. Zveza torej v bistvu delovanja društev ne spreminja v njihovo delo, ne posega, nas pa združuje kot neka krovna organizacija, zlasti zato, ker ustanove, ki so v našem prostoru in ki jih to področje zanima, praktično nimajo sogovorca. Ta zveza bi pa prevzela tudi to pomembno nalogo. Ob odprtju razstave, ki jo je blagoslovil domači župnik Jože Turinek, so se ustvarjalke posebej zahvalile pobudnici teh razstav in dolgoletni vodji vranskih rožc Martini Felicijan, ki je prva ponovno obudila star običaj in spretnosti izdelovanja cvetja iz skrep papirja, zdaj pa ji zdravje več ne dopušča aktivnega mentorstva. Vendar je njeno delo obrodilo bogate sadove. Res sem prijetno presenečena, da se tako nadgrajuje. Začeli smo čisti z mehnimi stvarmi, ampak zdaj pa osma razstava, bom pa rekla, da grem res po meni, ko to gledam in sem presrečna. Se mi zdi, da dojemam tako kot enega mojega otroka, ko odrašča in se razvija v nekaj večjega, lepega in ob odprtju razstave so v kulturnem programu nastopile violinistka Ajda Bogataj in ljudske pevke Taščica iz Vojnika. Naslednja takšna razstava bo predvidoma spomladi leta 2025. Kakšna beseda pa je tekla tudi že o organizaciji mednarodne razstave. V dvorcu Gutenpihel v Ravnah pri Šoštanju so v petek odprli sedmo adventno razstavo. V dvorcu Gutenpihel so v petek odprli tradicionalno adventno razstavo. Organizator in pokrovitelj razstave je občina Šoštan. Ob otvoritvi so pripravili slovesnost, na kateri je zbrane pozdravil tudi župan Boris Goličnik. Ja, občina Šoštan ta dogodek podpira, finančno seveda, pa tudi drugače. Pa ne nazadnje, občina Šoštan podpira celotno zgodbo tega dvorca. Ta razstava je za občino izjemnega pomena, ne nazadnje s to razstavo dvorec, ki je trenutni pač fazi, kot si jo ne zasluži, dobiva določeno vsebino, s čimer tudi ta dvorec živi in to je zelo pomembno. Razstava je pa ne samo, da je pomembna, tudi vsebinsko je tako bogata, da smo na njo ponosni in zelo zadovoljni in srečni, da je ta razstava v tem dvorcu. Ustvarjanje razstave je potekalo v medgeneracijskem sodelovanju, pri katerem so sodelovali tudi dijaki in predstavniki Univerze za tretje življenjsko obdobje in ekipa dvorca Gutenpihel. Avtor in idejni vodja razstave pa je Simon Ogrizek. Ja, pravzaprav gre pri pripravi te razstave za črpanje pri meni vsej idej iz narave, arhitekture, našega okolja, domačega okolja, predvsem pa tudi arhitekture raznih kultur, različnih delov sveta, kamor potujem in seveda potem poskušam reflektirati vse to v to domače okolje, v ta dvorec in v te razstavne prostore. Letošnja razstava je naravnana trajnostno, zato je potrebno pri ogledu vključiti vsa čutila, da služi tudi kot ideja, kako različne materiale uporabiti doma pri ustvarjanju božično-novoletnih kreacij.
Tukaj v sobanah vidimo, lahko tipamo, lahko vonjamo, lahko začutimo, seveda mogoče malo manj kaj pojemo, a ne? Ampak vsi razstavni prostori so narejeni na način, da čutimo naravo. Predvsem pa ponovno uporabljamo številne materiale v drugačni podobi, jih potem preoblikujemo, tako da smo dokaj trajnostni, seveda pa moramo nekaj bleščavosti tudi vnesti z svežimi domačimi, novimi materiali, je pa narava res osnovno in največje izhodišče. Ne? Mateja Kumar je v prvi vrsti zaslužna, da v dvorcu Gutenpihl pripravljajo različne dogodke, tudi adventno pravljico. Razstava pa nastaja kar dolgo časa. Priprava sama se pa začne skozi vso leto. Ne? Sploh Simon Ogrizek, ko potuje po svetu, si nabira ideje za kreacije in to nekako reflektira v svojih kreacijah tukaj na dvorcu. To fizično delo in pa vsa dokumentacija je pa dva meseca pred samo otvoritvijo, zadnjih 14 dni je pa res adrenalinskih, polno vrveža po dvorcu in vsak ima svoj namen in svoj del. Mateja Kumar tudi skrbi za to, da ima dvorec neko vsebino in prihodnost, ter je vsaj delno rešen propadanja. Ja, dvorec je en tak primer prakse, kjer gre vse narobe. Na? In iz tega se učimo. Težko je, vendar se trudim v tej smeri, da bo dvorec nekoč odprt za javnost, za ljudi, da ga bojo deležni te njegove lepote. Imamo krasno sodelovanje z občino Šoštanj in županom Borisom Goličnikom. Tudi prenovil je, dal pobudo za prenovo dveh portalnih stebrov, kar nekako nakazuje na eno lepšo prihodnost. Danes smo tudi slišali se strani gospe Andreje Katič, da se trudijo, da delajo v tej smeri in jaz sama verjamem, da še vedno verjamem, no, po 8 letih mojega truda dela, da dvorec enkrat oživi, kot je treba. Čast uradne otvoritve razstave je pripadla državni sekretarki na Ministrstvu za kohezijo in regionalni razvoj Andrej Katič, ki je rojena Šoštančanka. To ministrstvo je namreč pristojno, da bi občina lahko pridobila v last dvorec Gutenpihl. Ja, mi smo pripravili načrt razvojnih sebin, ki smo ga poslali na Ministrstvo za kohezijo. Mi si želimo, da pride ta dvorec v last občine Šoštanj. Na nazadnje je to tudi osnova, da lahko občina potem vsebine načrtuje, izvaja in pa seveda tudi lahko vlaga sredstva v obnovo tega dvorca. Dokler pa mi nismo lastnik, seveda pa tudi vlagati ne moremo in si želimo, da postanemo lastnik in pa seveda, da spišemo eno lepo pozitivno zgodbo za prihodnje in da ta dvorec dobi vsebino, kot si jo tudi zasluži. Glasbeno vzdušje ob odprtju adventne pravljice je pričarala Eva Boto. Poleg ogleda razstave pa lahko obiskovalci poskusijo in tudi kupijo lokalne izdelke. Razstava bo na ogled do 3. decembra. V nedeljo je Gasilska zveza Žalec izvedla osrednjo požarno vajo. Po scenariju vaje se je nesreča s požarom in razlitjem nevarni snovi zgodila v logistično-skladiščnem centru Lidl v Ari vasi. Logistično-skladiščni center Lidl v poslovni coni Arnovski gost je trenutno največji takšen objekt v regiji. Nevarnost požarov in nesreč je velika, zato so se v Žalski gasilski zvezi odločili, da letošnjo gasilsko vajo pripravijo tam. Sirene so se v nedeljo oglasile ob 9. uri, nato so iz vse doline začela drveti gasilska vozila. Prišlo je do nesreče razlitih nevarnih snovi, požar v objektu in pa tehnična nesreča v samem objektu. Poškodovani ujeti so se ujeli v samem požaru. Potem smo bili aktivirani prvi alarm, potem pa celotna gasilska zveza. Podjetje je evakuiralo svoje zaposlene in eno stanje ob 10. uri in 30 minut je bilo, da imamo na terenu 262 gasilcev in 56 gasilskih vozil. V tem trenutku je bil požar pogašen in prostori prezračeni. 5 ponesrečenih oseb je bilo predanih v bolničarsko oskrbo in pa prepeljano naprej v oskrbo splošne bolnišnice Celje. Potem
po zaključku in pregledu vseh prostorov, po pregledu poveljnika gasilske zveze in vodja intervencije je bilo ugotovljeno, da je požar saniran, da je varno in v tem trenutku pač zaključujemo intervencijo in postrojujemo naše enote, da pregledamo še našo opremo, naše gasilce. Na intervencijo, na samo intervencijo oziroma vajo so prišli vsi, vse enote iz naše gasilske zveze. Ocena je zelo dobra, vse ostalo bo pokazala na njih. Predvsem je bila vaja pomembna zato, da imamo preverbo naše tehnične zmogljivosti in pa sposobnosti naših gasilcev, preverjanje tudi večjih objektov, ki jih imamo v našem okolici, spoznavanje s temi objekti in tudi spoznavanje naših gasilcev s temi objekti. Takšne vaje so za nas pomembne, predvsem z vidika zagotavljanja hitrega reakcijskega časa gasilskim enotam, da lahko zagotovimo varnost naših zaposlenih, okoliških objektov ter lokalne skupnosti. Center je zelo velik, eden izmed največjih v Sloveniji. Gre za zahteven objekt, tako da nam je zelo pomembno, da se v primeru nekega izrednega dogodka reagira hitro. Vajo so se seveda ogledali tudi predstavniki Gasilske zveze Slovenije in regije, spremljal pa jo je tudi župan občine Žalec Janko Kos. Danes je bila to vaja. Vedeli smo, kdaj, kje predmet zavarovanja, verjetno v realnih razmerah to ne bo tako. Zato je treba biti operativno sposoben, trenirati, da bi bili kos takim nalogam zahtevni, če prije do resničnega požara, da bomo reševali materialna sredstva, človeška življenja, da gasilci ne bodo poškodovani. Občina to spodbuja, verjetno vse občine Spodne Savinjske doline, biti mora pa hvaležen tudi Lidl, ker v bolj varnih rokah je v realnih razmerah, če bo imel okrog sebe operativne, učinkovite, usposobljene gasilce. Zato po eni strani zahvala njim, ker omogočajo vajo, verjetno pa tudi z njihove strani zahvala gasilcem, ker pridno trenirajo, da bojo veliko po vsem nalogam v realnih razmerah. Učinkovito posredovanje gasilcev v nesrečah, ki jih je vedno več in so vedno bolj raznolike, pač ni splet srečnih naključij, ampak rezultat dela in usposabljanja skozi vse leto. S tem prispevkom zaključujemo tokratni torkov VTV magazin. Nasvidenje do sobote.